tako sterilno, ampak se bo nekaj. Žarek celo predlaga, da bi se tukaj kakšne plesavke našli pa plesili spredaj, ne da, ampak tudi ob času. Zdaj, ne vem, če ste opazili, mi imamo na odru posebnega gosta iz Sankt Petersburga, maestro Cergolov, en aplavz prosim, ki se bo tekom večera pokazal v vsej svoji genialnosti, najprej pa kot dirigent pri komadu Zavese plešejo. Jazz, balet in veter liže palmi liste, ptice pripravljajo kočke za na pot. Sonce je šlo danes na izlet nekam na jug zabavat turiste in cesta zgleda nekam zmedena brez kričanja otrok. Danes vzamem en dan do pusta, od divjega poletja in ostanem doma. Maestro Cergolov!